Spoštovane novinarke in novinari, predstavniki medijev, lepo pozdravljeni na vsakoletni novinarski konferenci Slovenske vojske, na kateri Slovenska vojska transparentno predstavlja vojaške vaje v letu 2023. Z informiranjem o aktivnostih Slovenske vojske, ki vplivajo tudi na civilno okolje, želimo transparentno obveščati javnost o svojem delovanju in pa pravočasno seznanjati vse, ki se jih vaje posredno ali neposredno dotikajo. Danes bo poveljnik sil, generalmajor Roman Urbanč, naredil uvod v leto 2023 s podarkom na prvi nalogi Slovenske vojske, to je na usposabljanju za oboroženi boj in druge oblike vojaške obrambe države, na kar se pripravljamo tudi z vojaškimi vajami. Na to bo načelnik sektorja za načrtovanje in vaje, polkovnik Igor Šepec, predstavil vse načrtovane vaje na področju Republike Slovenije, polkovnik Janez Gaube, poveljnik 15. polka vojaškega letalstva, bo predstavil srednjo vajo Slovenske vojske Jadranski udar, podpolkovnik Tomaž Bogar, poveljnik 132. gorskega polka, pa bo predstavil vajo Zvezdo Triglava oziroma poznano pod Triglav Star 2023. Na koncu bo polkovnik Šepet zaključil z natančnejšo predstavitvijo aktivnosti na osrednjem vadišču Slovenske vojske Postojna. Jaz pa bomo zaključko podala še napoved drugih aktivnosti Slovenske vojske, tako na področju usposabljanja kot promocije. Vsebina predstavitve, kot povedano, sedaj pa vabim poveljnika sil, generalmajorja Urbanča, da pride predstaviti svoj del. Dobar dan, spoštovani novinari, dobrodošli v vojašnici Ivana Cankarja, ker seveda ima svoj domicil tudi poveljstvo sil Slovenske vojske, ki seveda načrtuje, organizira in izvaja vse najpomembnejše vaje in urenja, ki se dogajajo tako v Republiki Sloveniji, kakor v tujini. Torej, sam proces načrtovanja za eno od naših ključnih nalog vam je predstavljen na drsnici. Torej, ključno za nas je, da je vse pravočasno načrtovano in seveda, da se spoštujejo načrti vaj v obrambnem sistemu in potem mi skozi naše ukaze opredelimo naprej samo izvedbo in organizacijo vseh posameznih vaj, ki se bo v tekočem letu izvedle. Torej, ključen za nas je načrt vaj v obrambnem sistemu, ki ga vsako leto sprejme vlada in na tej osnovi potem poteka vsa naše nadaljne načrtovanje. Seveda, pri usposabljanju, predvsem na osrednjem vadišču Slovenske vojske na Počku, v največji možni meri skrbimo tudi za to, da se določene vaje izmakne iz tega področja in jih izvedemo na drugih lokacijah. S tem pa seveda podpremo tako naše enote, kakor tudi želje občine, da se tam naš vtis zmanjša. Na osrednjem vadišču Slovenske vojske torej spoštujemo določila dogovora med Ministrstvom za obrambo Republike Slovenije in občino Postojna o uskladitvi seveda vseh interesov tako med nami, kakor tudi občine Postojna. Dodatno obveščamo vsakih večjih aktivnostih Slovenske vojske javnost, posebej pa za osrednjo vadišče Slovenske vojske, seveda obstaja telefonska številka, na katero seveda zainteresirani posamezniki pridobijo še dodatna navodila. Moram priznati in zavedam se, da seveda je predvsem v današnjem času, ker je intenziteta urjen in vaj večja, zaradi seveda predvsem povezavi z Ukrajino in vojno tam, da bo naš vtis še večji in da seveda je lahko za koga seveda tudi to moteče, vendar bomo skupnimi močmi zmogli storiti vse, tako da obvestimo javnost pravočasno, da bi bil seveda nekak ta sporazum med našim interesom in seveda interesom ljudi, ki tam v okoli vadišči živijo, nekako skupen in da zminimiziramo škodo, tako z ene, kakor z druge strani. Torej, razumeti moramo tudi, da smo del zavezništva, da smo tudi v evropskih silah prisotni, tako da tudi naši zavezniki v NATO, kakor tudi v Evropski uniji, seveda so dobrodošli in na ta način krepimo povezavo
povezljivost med nami in seveda s tem ukrepimo našo sposobnost, pripravljenost za odvračanje in seveda za skupno in kolektivno obrambo. Jaz sem danes pripeljal k sebi tu, bi rekel, najbolj poveljniki načrtovalca, ki bojo seveda na največjem udaru v tem letu, kar se tiče načrtovanih vaj in seveda v nadaljevanju vam bojo predstavili v detalje, kaj mislimo početi in kako bomo zadevo izvedli v letu 2023. Hvala. Hvala, general. Polkovnik Šepec, prosim, da predstavite vaj. Lep pozdrav še z moje strani. Kot je že poveljnik povedal, nam je ključno, da vse, kar načrtujemo z urjenimi vajami, ima nek smisel. Za nas ima to smisel, če povežemo, bi rekel, našo nacionalno vlogo, se pravi tisto, za kar se urimo izposabljamo doma, za našo vlogo v kolektivni obrambi. Zdaj, to nam je nekako ključni izzivi pri vseh načrtovanih vaj, da skušamo iz vseh aktivnosti dobiti tisto najboljše, da se naše enote najboljše urijo, da imajo najboljše vadbeno okolje in da seveda dosežemo cilje. Se pravi, kar se tiče mednarodnega sodelovanja, se pravi, seveda smo del kolektivnih dogovorov, tako v NATO, v Evropski uniji in seveda, da imamo tudi določene regionalne dogovore. Težišče v kolektivni obrambi nam je predvsem zagotavljanje tako imenovanih deklariranih sil za tiste obveze, ki jih je država Republika Slovenija sprejela v kolektivni obrambi. Tako sodelujemo z našimi silami v NATO odzivnih silah, v NATO-vi inicijativi o pripravljenosti. Se pravi, dve leti sedaj poveljujemo balkanskim namenskim zdravstvenim silam in pripravljamo tudi nove sile v okviru bojne skupine Evropske unije. Seveda imamo tudi 11 kontingentov v mednarodnih operacijah in misijah in tudi te priprave in ta usposabljanja urjenja so intenzivna, zlasti zadnje 3 mesece pred napotitvijo. V zadnjem času in tudi zaradi naše vloge v kolektivni obrambi smo zelo povečali tudi aktivnosti, ki povezujejo, se pravi, in predvsem aktivnosti na področju zagotavljanja premičnosti in aktivnosti podpore države gostiteljice, predvsem silam zavezništva, se pravi, pri premikih preko Republike Slovenije. Veliko delamo tudi na izboljšanju kolektivne strelske sposobnosti in usposabljanje enot ognjene podpore, ter seveda tudi ena od naših ključnih nalog, vzdrževanje potrebne sposobnosti za odzivanje ob naravnih in drugih nesrečah v Republiki Sloveniji. Kar se tiče ključnih vaj v Republiki Sloveniji, se pravi poudaril dve vaji. To sta vaji Zvezda Triglava in pa vaja Jadranski udar. Tukaj bi povedal eno izjemo v letošnjem letu. V letošnjem letu bo vaja Zvezda Triglava izjemoma v terminu, kot je naveden. Se pravi, govorimo v maju mesecu. Drugače je to vaja, ki ima termin v septembru. Ampak, ko boste kasneje videli, je ta vaja povezana z dvema vajama v okviru kolektivne obrambe, za največjo vajo, ki se bo spomladi dogajala v okviru kolektivne obrambe, to je vajo Defender Europe. Zato bomo letos to vajo izvedli v tem terminu. Kar je pomembno še povedati, letos nimamo tako obširne vaje v jesenskih mesecih, kot je lani bil preskok. Lani je bil vaja preskok, spomnite se, serija 15 vaj, ki so bili nekako združeni, oziroma niz 15 vaj, v dogajanje v začetka septembra do konca oktobra. Serija vaj preskok se izvaja na vsako parno leto, tako da pripravljamo to vajo že, začeli smo pripravljeni za leto 2024. Kot vidite, se pravi, se vaje potekajo tako na morju, na kopnem in v zraku. V jesenskem delu bo velik poudarek pri aktivnostih povezanih z preverjanjem balkanskih namenskih zdravstvenih sil. Namreč, ko ste, Republika Slovenija, Slovenska vojska nekako poveljuje balkanskim namenskim zdravstvenim silam od lanskega julija do julija 2024. Se pravi, kar se tiče finančnih sredstev, v letu 2022 in letu 2023 je nekaj 5%, približno 5% več finančnih sredstev zagotovljenih. Kar se tiče samega obsega, mogoče vse nekako v lanskem obsegu, predvsej več pa je aktivnosti v Republiki Sloveniji zlasti, kjer nudimo podporo tujim zavezniškim silam v okviru kolektivne obrambe, se pravi tudi zaradi razumljive vloge dogajanja na vzhodu Evrope. Kar se tiče
števila pripadnikov, ocenjujemo, da se bo vsak pripadnik sil slovenske vojske udeležil vsaj ene vaje, se pravi tako nekako 5000 pripadnikov in na dveh največjih vajah, Zvedati glava in Dranski udar, ter seveda še mnogo drugih, nekje do 1000 pripadnikov tujih oboroženih sil. Naprej. Kar se tiče lokacij, seveda večina aktivnosti, pa tukaj smo podali samo teh 6 ključnih vaj, ki ste jih tudi prej na drsnici, ki so bile navedene, se pravi Zvezda Triglava definitivno v območju severozahodne Slovenije, približno enake lokacije kot prejšnja leta, se pravi nekde tudi na osrednjem vadišču, Jadranski udar, se pravi centralna vloga kot poveljstvo na območju letališča Cerkle in na delovnih točkah, kot so navedene na drsnici. Vse, kar se bomo dogajali z tujimi oboroženimi silami, zlasti pa z oboroženimi silami ZDA in njihovimi enotami, se bo dogajalo na območju osrednjega vadišča. Kar se tiče vaje preverjanja balkanskih medicinskih sil, bo ta potekala jesenske mesece v Slovenski Bistrici. Večina vaj, skratka, bo potekala na območjih osrednjega vadišča, okolikor bo prišlo do poklicev zemljišč, seveda se bo vse izvedlo skladno z ustaljenimi postopki in tukaj ne bi smelo biti težav. Naprej. Hvala, pozornik. Pozornik Dobre, prosim za predstavitev Jadranskega udara. Hvala lepa. Lepo pozdravljeni. Jaz vam bom predstavil že 11. vajo Jadranski udar, katera bo potekala na ozemlju in pa v zračnem prostoru Republike Slovenije. Sam izvedbeni del vaje bo potekal med 5. in pa 10. junijem. Priprave, zemljske priprave na vajo pa se bojo izvajale že od 29. maja. Na sami vaji bo sodelovalo 18 letal in pa 19 helikopterjev. Cilj vaje je, da se, ki jo organiziramo in pa vodi poveljstvo v 15. polku, je, da se usposabljajo in urijo certificirani kontrolori združenega ognja, posadke strelnih platform in pa poveljniki doranga divizije ter načrtovalci združenega ognja. Na vaji se pričakuje več kot 800 udeležencev, od tega 400 udeležencev iz 27 partnerskih držav in to sicer iz Albanije, Avstrije, Belgije, Bosne in Hercegovine, Češke, Črne Gore, Danske, Estonije, Finske, Francije, Grčije, Hrvaške, Italije, Kanade, Litve, Mađarske, Nemčije, Poljske, Romunije, Severne Makedonije, Slovaške, Španije, Švice, Turčije, Velike Britanije in Združenih držav Amerike. Lokacije 11. vaje Jadranski udar bojo ostale iste, kot so bile lansko leto in sicer osrednje vadišče Slovenske vojske Poček, širše območje Bohinja, Idrije in pa širše območje Bele krajine. Kaj se tiče letalnikov, 18 letal bo sodelovalo na tej vaji in pa 19 helikopterjev. Če pogledamo po helikopterjih, bo je to Bell 206, Bell 412, Bell 505, Cougar, Eurocopter, Tiger, Super Puma, Kiowa in pa Dauphin. Če pogledamo po letalih, pa so L-159, L-39, Learjet, PC-7, PC-9, Gripen, potrditve Eurofightera in pa F-16 še pa pričakujemo. Sama letališča, s katerih se bo izvajala vaja in pa letenje, je normalno v Republiki Sloveniji Cerklje ob Krki, ki bo glavna baza, Brnik, na Hrvaškem bo to sodelovalo letališče Zadar in pa na Mađarskem Kečkemet. Samo otvoritev in pa postroj udeležence vaje bo 4. junija, v nedeljo 4. junija, kjer bo možno videti, bo dan odprtih vrat tudi v 15. polku in bo možno videti večji del te tehnike, ki bo na tej vaji tudi sodelovala, zato bi to priložnost izkoristilo tudi za vljudno vabilo, da se nam takrat pridružite. Hvala lepa. Kolikor sem že predhodno povedal, je ena od vaj, to je vaja Zvezda Triglava, ni vaja, ki je sama sebi namen, o vaji konkretno bo kasneje povedal podpolkovnik Žbogar, ampak na tej drsnici vam skušamo prikazati, kako pomembno je naše udejstvovanje v kolektivni obrambi. Se pravi, celotna aktivnost, tako imenovana Defender Europe, je vaja, največja vaja zavezniških sil v tem delu Evrope.
se pravi, vključuje nekako Balkansko regijo Zahodnega Balkana in pa Črnomorsko regijo. Se pravi, v okviru te vaje Defender Europe bojo izvedene tri vaje in ena vaja, v kateri bomo tudi sodelovali Slovenci, je vaja Immediate Response 23, odločen odgovor, v kateri bo tudi naša vaja Zvezda Triglava. Ključno tukaj je zavedanje, da je bo osnovno povesto 34. divizije ameriške vojske nastanjeno v Udbini na Hrvaškem in tukaj bo potem tudi tri brigadna povesta. Eno od njih, v katerem bomo sodelovali tudi mi, je na Slunju na Hrvaškem. In od tukaj bojo potekale vse povezave na našega bataljonska povestva, ki bo pa v Bohinjski Beli. Skratka, Zvezda Triglava ni vaja, ki je sama sebi namen. V tej vaji bomo zlasti največji namen, kot bi tudi kasneje podpolkovnik Žbor povedal, bi rekel, povzročili oziroma ustrajali na sprejemu tujih oboroženih sil na ozemlju zavezništva, izvaja nalog podpora države gostiteljice, integracije ter usposabljanje za operacije. Hvala. Hvala, podpolkovnik. Podpolkovnik Štogar, predstavitev Zvezde Triglava. Pozdravljam še v mojem imenu. Letošnjo, že osmo izvedbo mednarodne vojaške vaje Zvezda Triglava bomo izvedli v spomladanskem terminu, kot je bilo že omenjeno, od 15. maja do 2. junija izjemoma. Cilj vaje letos je izvesti dvostransko taktično vajo gorskega polka v gorskem svetu, skupaj z zavezniki. Izvedli bomo vojaški proces odločanja na bataljonski ravni, skupaj z zavezniki, poleg tega tudi taktično vajo z bojnim staranjem na ravni oddelka in voda z oboroženimi silami Združenih držav Amerike. In pa zelo pomembno, okrepili bomo sodelovanje z Centrom odličnosti za gorsko bojevanje, se bomo na vaji preverili njihov koncept bojevanja v gorskem svetu. Taktične naloge, ki jih bomo izvajali, bojo povezane z ofenzivnim, defenzivnim in prihodnim delovanjem, predvsem so tukaj taktične naloge napad, zaseda, obramba, naskok, zadrževanje. Pričakujemo udeležbo približno 750 pripadnikov iz 8 držav, med njimi so Albanija, Severna Makedonija, Nemčija, Italija, Madžarska, Združene države Amerike in pa seveda Slovenija. Naslednji slajd. Na lokacije, kjer bomo izvajali aktivnosti, so povezane, kot je bilo rečeno, predvsem z Gorenjsko, severozahodni del Slovenije, v goratem svetu, predvsem območje od Ljubelja preko Zelenice, Stola, Javorniškega rota, pa tudi v okolici Soriške planine, ter pa na vadiščih in steliščih slovenske vojske okolici Bohinjske Bele, tukaj je vadišče Mačkovec in pa tudi na osrednjem vadišču slovenske vojske na Počku. Hvala. Hvala, podpolkovnik. Podpolkovnik Šepec, ponovno vas vabim, da tokrat predstavite vaje na osrednjem vadišču Poček. Naprej. Se pravi, kar se tiče osrednjega vadišča, pripravili smo preglednico nekako po štirih zvrsteh, se pa eno je osnovne, bi rekel, pehotne aktivnosti in pa aktivnosti za protioklepnim orožjem, drugo je z delovanjem iz zraka, potem je sobojevanje različnih rodov služb in pa delo z minsko-eksplozivnimi sredstvi. Zdaj, opravičilo ali neopravičilo, se pravi, določene vaje so navedene v tujem jeziku, tukaj pomeni potem, da so tudi v prisotni, vsaj v nekem okviru, pripadniki tujih enot. Navedeni so meseci, tako in tako so konkretni dogodki opredeljeni, tako kot je bilo že predhodno povedano. Zdaj, kar se tiče najbolj aktivnosti, ki bo imel mogoče največji odtis oziroma odmev na okolje, seveda je v tej prvi polovici vaja Adranski udar. Tukaj bo sobojevanje, se pravi, pehote, helikopterjev, minometov, artiljerjev, letalstva in tankov. Ostale aktivnosti so manjšega obsega in mislim, da ne bodo povzročale večjega vtisa oziroma vtisa na okolje. Naprej. V drugem delu leta potem teh aktivnosti, kot sem že rekel, ni več, ker tukaj bomo tudi naše ključne note, ključne zmogljivosti napotili na vaje v tujino. Tako da
bo manjši obseg aktivnosti in tudi takšnega, bi rekel, odtisa, kako bo postila vaja Adrijanski udar v jesenskih mesecih na osrednjem vadišču, ne pričakujemo. Hvala. Hvala polkovniku. Območje osrednjega vadišča Slovenske vojske ima v sistemu obrambe države res strateški pomen, ker je edino območje v Republiki Sloveniji, na katerem se lahko izvajajo zahtevnejše oblike usposabljanja in brez osrednjega vadišča Slovenska vojska ne more uresničevati prve naloge in svojega poslanstva zapisanega iz 37. člena zakona o obrambi, to je, kot je že prej poveljnik lepo povedal, usposabljanje in izobraževanje za vodenje oboroženega boja. V Slovenski vojski se zavedamo pomena, ki ga ima ohranjanje okolja in naravnih bogastev za obstoj in kakovo življenja prihodnih generacij, kot se tudi zavedamo svojega vpliva na širšo civilno javnost v času svojih največjih aktivnosti. Zato se zares zglednim, transparentnim obveščanjem javnosti, sodelovanje s civilnim okoljem, predvsem tudi na področju civilno-vojaškega sodelovanja, ki vključuje tako vključevanje ključnih voditeljev, zares trudimo pravočasno, transparentno obveščati vseh svojih aktivnostih in pa negativne vplive vojaške rabe na okolje čim bolj minimizirati in pa vse čas tudi spremljati preko neodvisnih monitorjev in pa z dvigovanjem okoljskega zavedanja pri naših pripadnicah in pripadnikih. Skratka, Slovenska vojska z glednim odnosom do narave posebno skrb namenja zares tudi na Osvadu Postojna. Poleg vseh omenjenih vaj, ki so vidne v okolici in so bile predstavljene zdaj, pa Slovenska vojska aktivno sodeluje tudi na več štabnih vajah. Trenutno začenja sodelovanjem na veliki vaji NATO-vega kriznega odločanja CMX-23, mu mi rečemo s kratico. Vsako leto sodeluje tudi na vaji kibernetske obrambe Lockshield in pa na največji poveljniški vaji NATO-vega odločanja Steadfast Jupiter 2023. V današnjih dneh pa Slovenska vojska in tudi seveda sile Slovenske vojske obeležujejo 30 let sodelovanja z Nacionalno gardo Kolorada. Vidimo, da usposobljenost in pripravljenost, ki jo Slovenska vojska pridobi na vseh predstavljenih vajah doma in v tujini, vsakodnevno izkazujemo z aktivnim sodelovanjem in podporo pri zaščiti, reševanju in pomoči v domovini. To smo lahko videli v obsežnih požarih na Krasu, helikopterskih reševanjih, kjer približno v kakšnem mesecu upravimo lahko tudi do več kot 100 helikopterskih poletov z namenom reševanja in pomoči. Na področju športa Slovenska vojska letos organizira pod okvirom CIZMA vojaško svetovno prvenstvo v športnem plezanju in pa NATO-vo svetovno vojaško prvenstvo v šahu. Neutrudljivo podpiramo vse večje slovenske in pa v Sloveniji izvedene mednarodne športne dogodke in smo zares neumorni, kot sem že povedala, v podpori zaščite in reševanja. Vsako letno pripravljamo dneve odprtih vrat, tudi letos ne bo nič drugače, v aprilu in pa v maju odpiramo vrata enega dela vojašnic in pa v septembru in oktobru drugega. Pravočasno bomo o tem obveščali na vseh naših medijskih kanalih. Dan Slovenske vojske bo letos obeležen še posebej veliko, ker bo združen tudi s promocijo samega zaposlovanja, poklica in pa Slovenske vojske kot taka z velikim dogodkom v Stožicah, ki bo celodnevni dogodek. Začel se bo z prikazom dinamičnih, taktično-tehničnih značilnosti Slovenske vojske, nadaljeval slovesnosti ob dnevu Slovenske vojske in pa zaključil z slavnostnim koncertom, v katerem bojo tudi znani obrazi slovenske zabavne glasbe. Zdaj pa nekako tako, vabljeni ste k vprašanju, tema današnje novinarske konference so vaje in usposabljanja Slovenske vojske. Prosim, da so tudi vprašanja na to temo, torej o vajah Slovenske vojske 2023. Prosim. Ja, torej, dejstvo je, da imamo izzive tako na poklicnem delu, kot na profesionalnem, na častniškem delu. Več ali manj smo zanalizirali vse in sprejeli že nekaj ukrepov, kako to spremeniti in v naše vrste zopet privabiti potrebno število mladih, predvsem mladih ljudi.
Jaz sem pripričan, da nam bo to uspelo. Vsem skupaj seveda, ni dosti samo vojskarne, ampak mislim, da celotna družba bo morala nam pomagati, da se ukrepimo. Tako na poklicnem delu, predvsem na profesionalnem delu, moram se res zahvaliti tudi univerzam in fakultetom, ki so pripravile programe z vojaškimi moduli, predvsem na naravoslovnih in tehničnih smereh, tako da teh programov je zdaj že kar nekaj, tako da lahko tudi mladi izberajo dodiplomski študij za vojaški modul. Zdaj, kar se tiče naše prihodnosti, torej ravno včeraj je bila razprava v državnem svetu na resoluciji o dolgoročnem opremljanju in razvoju slovenske vojske, tako da danes se pričakuje, da bomo tudi na odboru za obrambo v parlamentu uspeli uspešno predstaviti, kam gremo, katero opremo potrebujemo, da bomo tako v Sloveniji še bolj varni in učinkoviti, kakor tudi v, seveda v zavezništvu. Tako da pričakujem, da bo potem pač parlament odločil, kakor bo, in na osnovi tega, kako se bo parlament odločil, tako bomo potem tudi nadaljevali z načrtovanjem opremljanja in razvoja slovenske vojske. Kar se tiče osebne opreme, so moji vojaki odlično opremljeni in ta oprema je vrhunska, ki jo imamo. Kar se tiče sodobnih oborožitvenih sistemov, pa tako kot sem povedal, torej pričakujemo ta dokument, ki gre v ki je že v parlamentarni proceduri in potem bo nam vsem skupaj lažje za naprej. Torej, ključni so tiste zmogljivosti in tista oprema, ki so potrebna za razvoj enega izvidniškega in enega srednjega pehotnega bataljona. Oprema predvsem vezana na naše nove platforme, če gremo tako rečem letalski del, seveda, ki bo služil tako vojski, kakor tudi seveda zaščiti, reševanje in ostalim našim organom. Del, ki seveda iz resolucije izhaja in je bil tudi javno predstavljen, je vezan tudi na zračno obrambo, na razvoj specialnih sil. Tako da, recimo, ogrobno, seveda moramo počakati na odločitev državnega zbora, ker on je pristojen, da verificira. Torej, vojaški nasvet in nasvet, ki je šel iz ministrstva obrambo in vlado, seveda govori v tej smeri, če samo ključne zmogljivosti naštejemo. Ima, kaj pa v tujini, se pravi, na katere so mogoče kakšne ključne aktivnosti, na katerih bodo pripadniki slovenske vojske sodelovali v tujini v okviru zavezništva Evropske unije, če lahko mogoče še? Ja, kot sem že povedal, hvala za vprašanje. V jesenskem delu, spomladi, res imamo, bi rekel, veliko sredotočenc na obeti vaji, ki ste bili predstavljeni. Tudi rotacija naših kontingentov na misijah je obdobje april-oktober. Tudi to zadevo zdaj že počasi peljemo proti koncu. Je pa v zavezištvu naša ključna vloga, kot je bilo že prej navedeno, predvsem v NATO inicijativi pripravljenosti, v Evropski bojni skupini in pa tudi v trilateralni pobudi MLF. Tako da bomo v jesenskem delu del naših enot se prav napotili na vaje zlasti v Italijo. Italija je eden od naših treh najpomembnejših strateških partnerjev, tako da tako enote, ki sodelujejo v NATO inicijativi pripravljenosti, v Evropski bojni skupini in v silah MLF, bojo v jesenskih mesecih šli na aktivnosti v Italijo. To so naše glavne, bi rekel, napotitve v tujino in pa seveda naš odred za specialno delovanje, ki deluje na pripravljenosti v NATO reakcijskih silah, tudi aktivnosti v Nemčiji, kamor je, bi rekel, pripet v NATO strukturi.